mračni deželi med dobrimi ljudmi živi tak maček škorenci. Prijatelju je podaril grad, Slaga imel je nezmerno rad. Nikogar niki upal bi pri tem ga ustaviti. Pogumen mali muč živi na svetu tem in veliko je pomoč vsem ljudem. In nikoli se ne straši bitke zlom. Tu je naš maček škorenci. Kot v mladosti. Joj, prejoj, zlobne vile ne najdemo, denarja nam je zmanjkalo in od zjutraj nismo ničesar zaužili. Na ta so se spravile vse nadloge tega sveta. Pepi, ne moreš, ko smo lačni, držati jezika za zobmi. Če bi me rad utišal, mi zbaši v usta velik zrezek. Čutim jo, začutil sem veliko čarobno Nehaj, no, moč. zdaj ni čas za neslane šale. Kmalu boste izvedela, da ne gre za šalo. V bližini čutim čarobno moč, v tisti smeri. Dajmo nadloga, dajmo. Dajmo nadloga, ušesa ti bomo porezali. Dvoger bi osel. Viš, da po nepotrebnem zganeš hrup. To so lepo redni otroci s čudnim konjem. Prisežem, da čutim moč. Saj vseeno, rešimo oslička. Nehajte, fantje, in to takoj. Kaj? Kaj? Za živali morate skrbeti. Sicer boste imeli opravka z mano, da veste. Kaj? Pobrišimo jo. A ste videla, kako so se naju prestrašili, ha? Zdaj si na varnem. Si cel? Hvala, ker si mi priskočil na pomoč. Malenkost. Kaj? Osel, ki govori? Naj vas ne bo strah. Tudi maček in podgana govorita. To si prav povedal. Čarobni osel, ki zna govoriti. Si videl, Peter, da se nisem zmotil? Srečo si imel. Kaj praviš? Ha? Uhec. Ivan! Ne bom dovolil, da bi uhca kdo poškodoval. Nikar, Ivan! Niso me tepli oni. Padam! Sosedje so mi rekli, da uhca ob reki pretepajo. Zato sem mislil, da ga vi mrcvarite. Mimogrede, uhec ima veliko čarobno moč. Zakaj je ni uporabil, ko so ga tepli? Zabičal sem mu, naj pred ljudmi ne razkazuje svojih sposobnosti. Nočem, da bi ga vlačili po zobeh, kot so srebrnega. Kdo je srebrni? Konj, ki mi ga je skupaj z uhcem podaril leteči žrebec. Leteči žrebec? Ja, to je bilo pred kake pol leta. Polje, na katerem sva z mamo gojila zelenjavo, je vsako noč nekdo pomendral. Nastavil sem past in... Ujel belega konja? In kaj se je zgodilo potem? Potem pa... Ves v solzah se mi je opravičil in mi obljubil, da ne bo več mendral našega polja. Nisem ga hotel izpustiti, vendar se mi je s časoma v dno duše zasmilil. Na koncu sem ga vendarle izpustil. Veliki beli konj mi je v zahvalo dal osla uhca in belega konja srebrnega. Srebrni je bil nebeško lep in uren kot veter.
Kralj je slišal, kaj govorijo o njem in mi ga je brez besed vzel. Kako grozen kraj! Ne skrbi, šli bomo po tvojega konja. Nikar. Pravijo, da ima kralj najmočnejšo vojsko na svetu. Ne bomo ga mogli premagati. Ivan, ne bodi žalosten, kmalu boš izvedel dobro novico. Dobro novico? Ivan, v kaši sva. Ivan, Mama, kaj se je zgodilo? nekaj strašnega. Srebrni divja po palači, ranil je že veliko vojakov. Moj srebrni? Če ga takoj ne obrzdava, naj jo bodo obglavili. Moj bog, moj bog. Gotovo se šališ. To ni najboljša novica. Ivan, zajahaj me, zaustavila bova srebrnega. Z vama gremo! Pripravljeni? Presneto, saj leti. Tole je prav prijetno. Mar Ivana še ni. Vsak čas bo tukaj. Srebrni, ustavi se! Tako je prav, priden fant. Zdi se mi, da lahko za srebrnega skrbi edino Ivan. Kdo je ta Ivan? Če postane moj dvorni konjar, mu bom plačal 5 zlatnikov. 5 zlatnikov? Z veseljem sprejmem vašo ponudbo. Vi ste, vaše veličanstvo! Kaj bi rad? Zdi se, da so ostali konjarji obležali. Če hočete, jih bomo nadomeščali, dokler ne okrevajo. Zmanjkalo nam je denarja, zato bomo z veseljem kaj zaslužili. Res je. Prosim vas, da jih vzamete. Moji prijatelji so. Vse kaže, da nimam izbire. Vzel vas bom. Hvala! Ivan, jutri pride v palačo pomembna gostja. Pokazal ji bom srebrnega, zato glejte, da se boste lepo vedla, si razumel. Seveda, vaše veličanstvo. Princesa Subrina, to je najboljši konj v deželi. Kako lep žrebec. Kako prekrasna princesa. Kako je lep. Če se poroči z mano, princesa, ti bom konja podaril. Vas da bi vzela? Gotovo se šalite. Zagotavljam ti, da ne gre za šalo. Zares sem te zasnubil. Veliko starejši ste od mene. Pomembna je edino ljubezen. Odkar sem te prvič srečal, sem noro zaljubljen vate, princesa. Toda, Stari kralj je za vabo uporabil konja. To je pa res smešno. Je kdo kaj pripomnil? Ne, gospod. Ničesar nismo rekli. Princesa, dobim vse, kar hočem. Nekoč sem za neko stvar uničil celo državo. dobro vem, kaj imate v mislih. Če mi izpolnite željo, bom premislila o snubitvi. Kaj res? Kakšna je ta tvoja želja? Na poti k vam je našo ladjo zajel vihar. V ocean mi je padel smaragdni prstan, na katerega sem zelo navezana. Najdite ga, prosim. Prav. Ivan, 3 dni časa imate, da s tovariši poiščete prstan. Zakaj moramo pon mi? Ker nimamo izbire. Če ne gremo, nas bo odpustil. Kako neki naj v tem prostranem oceanu najdemo prstan? Za pomoč bomo prosili kralja kitov, ki ga bo takoj našel. Kralja kitov? Tamle je. Kaj pa? To je navaden otok. Aha, ampak če boš natančneje pogledal, boš videl kralja kitov. Lep čas se nisva videla. Kako velikanski kit. Veliki kralj, uslugo potrebujemo. Počakaj, uhec, zdaj le ti ne morem ustreči.
Zakaj pa ne? Kaj je narobe? Po nesreči sem pogoltnil v ladji skoraj razbitino. Tako me tišči v želodcu, da se ne morem Gotovo vas boli trebuh. premakniti. Kralj kitov, pomagali vam bomo. Boste potem tudi vi ustregli nam? Vsekakor. Na široko odprite usta. Takole. Uhec, hitro, odletimo mu usta. Prav. Hej, ustavi se! Zdaj pa začnimo žgečkati. Takole. Takole. Pa takole. Pa takole. Vi, Pa takole. Uhec, umaknimo se! kame. Pa je šla ladja. Uspelo nam je! Hvala. Zdaj pa povejte, kaj lahko storim za vas. Pred nekaj dnevi je princesa Sabrina v viharju izgubila smaragdni prstan. Prosim, poiščite ga. Je to vse? Sila preprosta naloga. Izvolite, princesa Sabrina. Neverjetno, to je resnično moj izgubljeni prstan. Ponosen sem na vas. Odlično ste se odrezali. Tako je prav? Princesa kljub našim naporom ni preveč srečna. Saj, tudi sam sem premišljeval o tem. Pepi, odpri! Nisem tvoj služabnik. No, prav. Le kdo nas moti sredi noči? Princesa Princesa Sabrina! Kaj vas stane? Vse je narobe. Zakaj ste našli prstan? Kako prosim? Kralja ste vendar prosili, da bi ga našel. Ker sem bila prepričana, da ga nihče ne more najti. Vam je uspelo in zdaj ga bom morala vzeti za moža. Mislite, da se veselim, ker se bom poročila s 50 let starejšim moškim? Ja, ki niti značaja nima, zakaj ga potem takem ne zavrnete? Če stori kaj takega, bo ponorel in uničil mojo To deželo. gotovo lahko stori. Saj nočem se poročiti s tem kraljem. Pomagajte mi najti način, na katerega ga bom lahko brez posledic zavrnila. Težavna Kaj je, naloga. Peter, a? Navadno ti zamisli nikoli ne zmanjka. Nisem se še povsem prebudil. Torej, se zbudi! Zaneslo te je, Peter, si cel. O padcu se mi je nekaj posvetilo. Princesa, sprejmite zakon, vendar pod pogojem, ki ga ne bom mogel izpolniti. Poroka pod pogojem, ki ga ne bo mogel izpolniti? Tako je. Pomladila bi me rada. Ja, prestari ste, da bi vas vzela za moža. Če se poročiva, se vam bodo ostali kralji smejali. Čez, da ste za ženo vzeli svojo vnukinjo. Naj se smejejo. Napadel jih bom in jim uničil državo. Sovražim nasilje. Potem pa nič. Reči sem hotel. Se boste potem pomladili? Tako? Poroka s pomlajenim kraljem je tisto, česar se najbolj veselim. Nasvidenje. Zanima me, kako zmeden je bil kralj. Če ni bog, se ne more pomladiti. Ivan, kralj te hoče videti. Kralj? Obhaja me slutnja. Zahtevate, da najdem način za vašo pomladitev? To vendar ni mogoče. Molči, mi ugovarjaš? Nikakor ne. 3 dni časa imaš, da si izmisliš, kaj naj storim. Če ti ne bo uspelo, te odpustim to in pa... In pa? 100 udarcev? Udarce bi še nekako prenesel. Brez službe pa ne bom imel denarja, da bi preživljal mamo. Peter, ti si kriv, ker si izmislil tako nemogočo rešitev. Kako naj bi pa jaz vedel, da bo v njo vključen tudi Ivan? Kaj naj zdaj?
Ne bodi žalosten, Ivan. Vem, kako se je mogoče pomladiti. Kaj res? Torej obstaja način, kako je to mogoče? Pripravite 3 kotle, vanje zlite mleko, vodo in vino. Kotli? Z mlekom? Vodo? In vinom? Si prepričan, da me bo kopel v tvojih kotlih pomladila? Seveda, gospod. No pa grem. Kralj, nikar! Nikar, če se okopate v teh kipečih kotlih, se boste gotovo opekli. Pozabite na to, kar ste Molči, no! slišali. Za vsako ceno se bom poročil s sobrino. Nadaljujmo! Joj, ne! Začnite s pripravami za poroko. Princesa, boš videla, kako zelo se bom pomladil. Kaj pa zdaj? Če se bo zares pomladil, mi ne bo preostalo nič drugega, kot da ga vzamem za moža. A bodite brez skrbi, nima dovolj korajže, da bi zlezel v kipeč kotel. Tekočina je videti zelo vroča. Si prepričan, da me bo kopel v njej pomladila? Ja? Čisto zares prepričan? Ja, gospod. Ja, no, če je tako, boš v kotel zlezel pred mano. Kako si bičen kralj? Kaj pravite? Ni česar, vaše veličanstvo? Kaj pa počne tvoj osel? Mi lahko poveš, kaj namerava? Moj najboljši prijatelj me je nagovoril, ker ga skrbi zame. Spravil me je v boljšo voljo. Uhec, zdaj se lahko vrneš k ostalim. Uhec, uhec! Hej, kaj si storil? Svojo čarobno močjo sem znižal temperaturo v kotlih. Že razumem. Uhec, zaupam ti! Prav nič vroče ni. Zdaj se bojim Neverjetno. potopljevanja. Tudi drugi ni vroč. Kaj pomeni ta svetloba? To je en krat. Je že dobro, brž se spravi na suho. Ivan, si to ti? To je neverjetno. Kako čeden mladenič. Umaknite se mi z poti. Si cel, saj si še vedno Ivan, kaj ne? Še grem! Au! Peče! Ne zdržim več! Joj, kako boli! Zdi se mi, da bo kopel sebičnega kralja izučila. Vaše veličanstvo, niste še dovolj mladi za princeso. Ja, prav zares. Štejih kakih 40, zame bi jih moral imeti le 20. Tako Mar ni bom tako, ustrajal. Svetujem vam, da splavate na površje. Vaše veličanstvo. Vaše veličanstvo! Vaše veličanstvo! Je to njegovo veličanstvo? Je to njegovo veličanstvo? Vrnite kralja! Ja! Potrebujemo plenico in malce mleka. Se nismo odlično zabavali. Jezdimo čarobnega osla in najboljšega konja v deželi. Ne bodo razsolovili.
tamle bomo na varnem. Kaj pa zdaj? Zdaj nam ni treba več skrbeti. Poglejta. Vse življenje že čakam princa na belem konju. Pridi z mano v mojo deželo. Tudi jaz sem se na prvi pogled zaljubil vate. Ne morem s tabo, ker bi sicer moja ostarela mati ostala povsem sama. Ne skrbi zanjo. Vazali jo bodo pripeljali v moje kraljestvo. Princesa. Ivan. Kaj pa na nas? Sta pozabila? Pozneje boste imela dovolj časa drug za drugega. Adijo! Srečno pot! Nasvidenje! Srečno! Meta! Nasvidenje! Kaj je, Marko? Nič. Že vem. Ivan in Sabrina sta te spomnila na princeso Saro, kaj? Morda pa res. Nič ne skrbi, s princeso Saro bosta srečno živela do konca svojih dni. Namesto Ivanovega uslička uhca imaš ti Le da eden Peplja od naju in ni Petra. najbolj zanesljiv. Kaj si rekel? Pazi se! Za danes je konec naše zgodbe. O malem mucku, ki nosiš kornje. Kaj kmalu se vrnil bo naš mucek. S prigodo novo, ki hranijo za nas. A do takrat poslovimo se od hrabrega mucka, ki rešuje težave vse. Zaenkrat je to slovo od mucka, ki gre, kmalu pa nas obišči spet. Nasvidenje, mali muc. Otroci že čakamo te, zatorej kmalu vrni se.